Devan, né? Okay, gospod predsednik, parlament je pravkar končal zadnjo sejo pred parlamentarnimi počitnicami. Vaši kolegi so nam danes malce povedali, kam se odpravljajo na dopust, kam pa se odpravlja predsednik državnega zbora. Ja, najprej v tem mesecu še nekaj obveznosti, tako da bom lahko šel na dopust šele naslednji mesec. Za kakih 10 dni upam, da bom lepo videl njih par mest oziroma krajev na Balkanu in to sem si nekako zaželil in to je to. Gospod predsednik, koliko načrtujete, da boste porabili za letošnji dopust? V čem? V evrih. 10 dni. V evrih? Nekaj več kot 1000 evrov. Del opozicije danes je bil malce kritičen do koalicijskih poslancev, češ da si za dopusta mogoče niso zaslužili najbolj, ker da je opozicija predlagala več zakonskih predlogov, da je bila bolj dejavna. Se s tem strinjate in pa torej, ali ste si poslanci zaslužili ta dopust? To ne bo držalo, v bistvu. Če boste pogledali podatke, boste videli, da je takšnih predlogov, ki jih je kakorkoli dala opozicija, bilo samo 25%, 75% je pozicijskih oziroma vladnih predlogov in ker to ne drži in ker smo napravili tisto, kar je bilo potrebno v tem letu in celo porabili 45 dni delovnih, mislim, da smo si zaslužili dopust zaradi tega, da bomo lahko sveži krenili v vročo jesen. Kako vi funkcionirate v tem dopustniškem času, ali povsem odklopite politiko ali glede na funkcijo to ni mogoče? Nikoli ni možno povsem odklopiti, skušam pa maksimalno. Bi vas kaj motilo, če kakšnega od kolegov srečate po leti, ki je na plaži? Poskušal bom postovati tako, da jih ne bom srečal. Najlepša hvala.